Plače so že večinoma si pripravljeni, setupi so naloženi, gume so izbrane, čakamo samo še štart dirke. Gremo, rdeče luče bo ugasnila in gas, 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 Erta in Avi sta najbolj potegnila. Barovink bo krušal, ja, tle, ud. Ja, malo bil setup predolgi, ampak ja, Avi probava, Avi je zraven, dobo kasneje bremzu in Brka je tudi zraven. Ja, so se ne udamle gre Hanza naprej. In bil je predolg, škoda. Dobar štart je fantov. Sam za prvi, zdaj pa bo treba vedeti, ne? Ko bojo gume in to. Avi zaenkrat pametno, čeprav je kar Brka v zadju, je kar presira, ne? Tamle je Drka, majhen bil predolg. Ja. Tukle tudi tam je majhen preširoko, a bogu, Brka padec. Tukle pa Serda. Ja, Serda se ne da, Serda se ne da. Serda bo probo najde čim boljši ritem, da se odmakne Aviju. Kajti potem bo to že ta druga zaporedna zmaga. Prišel v zaveter je Ivana. Tole bo pa, če ne v prvem vinku, bo v drugem vinku. Ja, Brka je porinu. Tukle je pa Brka porinu, motor notar in je. Tukle se drži Ivan, jo, skoraj je prišlo do dotika. Neverjetno prehitevanje Brke, ampak Brka bo rahlo predolg. Ne, odlično je ujel. Avi na kleh, škoda za Avija, škoda. Pa še enkrat na kleh. Še en padec. Pero je šumim, Pero je na drugem mestu. Pero je na drugem mestu s svojim Suzukijom. Ja, in še... Pero na drugem mestu, fantastično Pero, bravo. In še Hanza hoče priliti vodo na ogen. Tukle Pero bo predolg, tole upam, da je pozoran na Avija, kaj ti? Tudi Avi je bil pozoren, jakar ste ga ne vidi, ne? Tukaj, jooo! Tu je Hanza mimo. Hanza danes presenečenje totalno. Spet, vse bi že večkrat bil presenečen, zdaj bi že mogel biti počasi... Brka gremim, Brka gremim Perata, Pero lih za glih poravnal motor. Padec Brke, zdrs prednega dela. O, da, prveč je hotel Pero nazaj na četrtno mesto. Ja, tole pa nav dobro, če Hanza osta... tamle pa Hanza rahlo napuš rekovine, kar to... Serda padec! Serda padec! Padec in to kar tam daleč. In to v prvem ovinku, ooo... Ni dosti zgubo, ja, ker Avi je imel dvojni padec, ne? Ja. 10 sekund je šlo. Blizu gre na gap, tukle je zmanjšo zostanek, tamle Brka napaka. Ja, to je bila napaka. Enkrat je Brka hitrejši, enkrat je Abet hitrejši. Ja, ja, ja. Ker tudi oni so, kot smo prej rekli, so dajo za tretje mesto v skupnem seštevku. PT ne bo kar tako pošto pozicijo, veš? Ja. To je zelo zanimivo, evo ga. Dele bo šlo na tesnejše, ne v tem ovinku, ampak ja, po pripravu, ja. In še malo preveč po zunanje strani, ampak bo probal preštimat, ja. V notranjo, ja, bo šlo, ja, ne, ni šlo. Dobar, ja. Moramo tudi vedeti, da Brka je tip voznika, ki bo šel tudi orenk na noč. Na ceno paca, če bo treba. Ja. En je všeb zelo. Ja. Da vidimo to izhod. Dobar izhod ABT-ja, mu je dal neki metro. Zadnji krok, spremljamo še malo. Ja, sam tole se ne bo lepo končal, tole se ne bo lepo končal. Brka gre. Ali bo, rahlo do dotika, prišlo spet do dotika, joj. Ena bo tako skozi stoner. Korner, ja, nekaj se gap spet naredil, ABT ni popustil. Tukaj Brka, predrzno, ali bo šel? Ne. ABT je predolg, Brka bo šumim, ne, ABT zapira in Brka je šumim. Joj, še rahli dotik, ali bo tukaj ABT šel, ne. Joj. In ponovna druga zaporedna zmaga za Serdo. Bravo Serda. In KTR. Bravo Serda. A, danes pa ne bo Vilija. Bez goriva mislim, da šta, ne, je. Je, to! Tam sem čakal še malo. Avi. Avi.
Bravo, Ani, dobro se držim. Bravo. Grem. In Hanza tudi, odlično, tretje mesto, bravo Hanza. In Brka na četrtem, odlično, škoda. Brka, BT, tako... A, BT, idem pa nekaj, a mu je benzina zmanjkal? Zgleda. Ne! Zgleda. Ivo, uuuu, ja! Ja, ker ga je diskvalificiralo, ja. Ja, ja, tole je pa polom. Tole pa je bil polom, tole pa ni dobro za prvenstvo. Serda je prv, druga zaporedna zmaga, fenomenalno za njega in KTM. Na drugem mestu Ducatijev voznik Abi, tudi boril se do zadnjih metrov proge, ampak ne gre, ne gre. Tretji Hanza, četrti Brka, škoda. Rahlo sem upal, da se bo išlo mu, ampak nič ne de, naslednja dirka bo imel priložnost ponovno. Ivan peti, šesti Pero in nesrečni ABT, zadnjo mesto, zmanjkalo goriva, jaz sem. Draga publika, jaz vse od vas poslavljam, vidimo se naslednji teden v nedeljo. Malo spremljite našo socijalno mrežo, če prije do spremembe, kakor je prišlo zdaj. Smo iz nedelje predstavljeni na soboto. Lepo zdrav, svidanje. Lepo zdrav, čau, se vidimo.